župni, naši nadškofiji in slovenskem narodu. Glejte, brez spominjanja velikih žena in mož v naši zgodovini ostajamo prazni, ostajamo brez prihodnosti. V Sloveniji morda premalo to poudarjamo, drugod po svetu veliko bolj doživljamo. Pred parimi tedni sem bil v Indiji, še vedno živijo, pravijo, to je dežela apostola Tomaža, pa je minilo 2000 let. Tukaj pa bomo mirno lahko rekli, to je pa dežela župnija kardinala Ambrožiča. Pri Mariji, tukaj je bil rojen, tukaj je živel, to so njegove korenine. Prepričan sem, da mu boste verjetno postavili tudi kakšen lep spomenik, ne samo kakšno tablo ali kaj podobnega, ker je vreden tega spomina, ker ste lahko ponosni na to. V cerkvi na Slovenskem smo ponosni na to. Hkrati bo pa to tudi spodbuda za vse tiste danes, ki iščejo vero, ki poglabljajo svojo vero, da bi ohranjali duha moči, zavesti, poguma, tega, kar je imel kardinal v svojem življenju. Veliko smo lahko prebrali o njem, v zadnji številki Družine so tudi izjave, misli od papeža Benedikta XVI, kardinala Rodeta, nadškofa Stresa, drugih ljudi, ki so ga osebno poznali. Tudi v prejšnji številki je bilo veliko objavljenega, po radiju je bilo veliko, žal naši civilni mediji to temo nekako dajo na stranski tir, ker so druge stvari bolj pomembne, očitno ne znamo dovoljše ceniti svojih ljudi, pa vendarle, tudi tukaj se bo kaj spremenilo v prihodnosti. Glejte, tako da poznate njegovo življenjsko pot. Mirno lahko rečemo, da je bil najprej to človek globoke osebne vere. To je bilo prvo. In človek, ki je znal ob vseh naslovih, funkcijah, ko je doktoriral, ko je bil profesor, ko je bil rektor, ko je bil nadškof, ko je bil kardinal, vedno je bil najprej človek. Preprost, velik človek. Človek velikega duha. Človek, ki mu ni pomenil naslov več kot pa on sam, ampak je bil najprej pristno to, kar je. In to smo vsi ob njem doživeli. Potem je bil to človek, ki je bil tudi močno preizkušen, huda življenjska zgodba za njim. Na koncu tudi je veliko trpel, hudo bolezen je imel, več let, pa vendarle je vedno ohranil upanje, moč. V trpljenju je videl tudi neko očiščenje in Jezus je Gospod, to je bilo njegovo temeljno vodilo. Jezus, vse ostalo pride in gre. Vsi naslovi pridejo in gredo, to pa večno ostane, če smo zapisani srce Gospodove ljubezni. Potem je bil to človek, ki je bil velik mislec, teolog, publicist. Koliko knjig je napisal v slovenščini, nemščini, angleščini, nekatere še niso prevedene v slovenščino, pa upajmo, da jih bomo prejeli. Skratka, dejansko je tudi ta prostor teološki zaznamoval, filozofski prostor, ne samo v slovenskem prostoru, ampak Kanadi, po svetu je bil znan kot velik mislec, kot velik človek, kot vizionar, ki je imel pogum, ki je naredil v toronški škofiji za Slovence, pa tudi za vse druge, izredno veliko dobrega, znal povezovati v tem velikem mestu, Torontu, ljudi vseh koncev, da so bili res nekako sprejeti in se čutili eno, ko so bili z njim. Potem je bil pa to tudi človek, ki je znal vedno ohranjati ob vseh stvareh smisel za humor. Vedno se je znal pošaliti tako ali drugače in veličina človeka danes je tudi v tem, da zna ohranjati smisel za to. Slovenci imamo tega smisla premalo. Nadškof se je znal pošaliti, ali na sinodi v Rimu, ali pa, ko je bil nadškof, ali kot kardinal, ali pa, ko je bil v kratkih hlačah v svoji rezidenci. V vseh primerih. No, in če se še malo bolj oseben,
Ko sem bil sam posvečen za škofa 6. januarja 2006, sem čez 14 dni odšel v Market, kjer je bil posvečen za škofa, škof Sempel, ki je Baragov naslednik. 14 dni je bilo vmes, no in potem po posvečenju je bilo kar nekaj časa, dolgo zvečer sva klepetala, no in se je pošalil že med mašo kardinal, seveda, to je bilo njemu značilno, da je to duhovitost ohranil, no je rekel, kam bo šla ta cerkev, zdaj pa imamo dva baby bishopa. Enega v Evropi, Tone Jamnik, takrat sem bil med skoraj najmlajšimi v Evropi, Bishop Sempel, naslednik škofa Baraga, pa je bil tudi najmlajši v Združenih državah Amerike. No in ko je to povedal pri tisti večeri, ko smo bili skupaj škofi, kardinali, seveda smo se vsi pošteno nasmejali. No potem pa, ko so se samo pogovarjala, je rekel, veš, tudi jaz sem kriv, da si ti škof. Sem rekel, ja, kako si pa ti kriv? Ja, je rekel, veš, jaz sem bil med tistimi, ki so izbirali novega papeža, Benedikta XVI. In Benedikt XVI, ki je bil izvoljen za papeža, mislim, da maja, no, potem pa so bila to prvo imenovanje, med katerimi sem bil tudi sam meseca novembra. Ja, no, in tako je bil tudi on kriv, ker je izvolil prav tega papeža, ker nove škofe pa imenuje seveda papež. Torej, znal je vedno najti kaj duhovitega, hkrati pa tudi resnega. Bi rekel, veš kaj, bodi to, kar si, ne glede na naslov, prej si bil direktor, zdaj si pa škof, ostani Tone. Če boš Tone, potem boš to, kar je. Če boš pa naslov, potem ni pa vse skupaj nič. To je bil najlepši življenjski nauk, ki sem ga skoraj dobil, razen kar sem dobil še od staršev. No, in potem sva se še pogovarjala, je rekel, imej rad ljudi, povej resnico, včasih bo to težko, zahtevno, povej dobrohotno in vedno spoštuj človeka. Slovenci se preveč grizemo med seboj, je rekel. Tukaj, seveda v eni Kanadi, v enem Torontu, kjer je toliko narodnosti, je nujen dialog, razumevanje, spoštovanje, tudi različnih verstev. Brez tega ne gre. Je rekel, Slovenci smo krasni, samo bolj bi morali držati skupaj, pa vse, kar je dobrega, podpirati, ne pa da včasih delamo obratno, da če se nekaj dobrega zgodi, pa že najdemo nekaj, da bomo tisto zrušili in spravili v slabo luč. No in potem mi je dal še eno lepo stvar, lepo besedilo, ki ga sam rad večkrat prebiram, in sicer vernikom, duhovnikom je tam po letu 2000 napisal eno lepo pismo, in sicer na podlagi svetopisanskega odlomka Sejavec je šel seme sejati. In tem čudovitem besedilu, ga bomo upam tudi objavili, tako lepo pravi, sejati je treba. Ljudje smo včasih neučakani, škof je še najbolj, duhovniki tudi. Mislimo, danes smo sejali, jutri bo pa že žetev. Ne, žetev bo čez eno leto, morda ko bomo še na drugem svetu, ampak sejati je treba. Počakati, biti potrpežljiv, vse seme ne bo skrilo, ampak če seješ, zaupaš, da Bog daje rast, potem bo zraslo. Gotovo bo zraslo nekaj. Morda ne jutri, ne pojutrišnjem, morda čez 5 let, 10 let. Najbrž imamo vsi življenjske izkušnje, pa naj bo to vzgoja ali katerokoli področje, pa v šolstvu mislimo, da se bodo dijaki kar čez noč spremenili, pa se ne. Čez 5 let jih pa srečaš 10, so pa tako pametni, resni, pobožni, duhovni, poročeni, da si misliš, poglej, tisti, ki mi je tam nagajal, pa šprical, pa dobil sem pa te kakšen ukor, je zdaj lahko zgled vsem. Skratka, potrpežljivi moramo biti, radi imeti ljudi in zaupati, da Bog deluje na dolgi rok. Bog ne deluje populistično, Bog ne deluje, da bi se pa kar nekaj zdaj čez noč spremenilo v tem trenutku, ampak deluje tiho, intimno, nežno, molitvi, tudi v trpljenju, tudi v hudi bolečini. Poglejte, takrat je že dobro vedel, mi je povedal, raka je imel, trpel je, še prej nekaj let. Pa ni, nihče pravzaprav ki dosti o tem vedel. Zdaj pa je prav, da to povem. Hudo je trpel, ampak v njegovem obrazu je bila neka lepota,
vera. In tega ne bom nikoli pozabil, dolgo noč sva klepetala. In res mi je ostalo najbolj spominu, bodi pristen, bodimo to, kar smo. Če smo to, kar smo, takem nas je Bog naredil. Čim neka služba ali karkoli drugega funkcije postane bolj pomembno kot pa človek, je konec, pa naj bo to v civilnem področju ali cerkvenem področju. Torej, ko molimo zanj in zavesti, da je naš priprošnik pri Bogu, se zahvaljujemo za ta velik dar, da smo ga mogli imeti, da smo ga mogli srečati in da je z nami zdaj na drugačen način. Naj bo nam zgled pogumnega pričevanja v veri in ko smo zbrani ob Mariji po prazniku Male Maše, po prazniku Marijinega rojstva, naj bo nas ta globoka zavest in hvaležnost, da bi tudi mi v življenju se zares trudili izpolnjevati Božjo voljo. Poglejte, praznik Marijinega rojstva je praznik veselja, upanja. Marija je bila spočeta brez madeža. Marija je bila, samo 3 praznike obhajamo v cerkvenem letu, ko gre za rojstni dan svetnika ali svete osebe. Jezusa Kristusa, Janeza Krstnika in Marije. Drugače je navadno to smrtni dan ali dan mučeništva. Kaj to pomeni? Da je Jezus Kristus kot Božji sin, seveda, središče zgodovine. Janez Krstnik je nakazal, pripravljal pot Jezusu Kristusu, Marija pa je Božja mati. Danes nismo brali rodovnika, ker bi bilo morda predolgo. Ampak rodovnik, ki ga beremo na ta praznik, pomeni predvsem to naštevanje, dolgo naštevanje imen, da imamo svojo zgodovino in da na koncu te zgodovine rojstvo Marije, ki je bila Božja mati. Glejte, v tej zgodovini je bilo tudi marsikaj narobe. Sveto pismo ničesar ne prikriva. V tem rodovniku so našteti ne samo idealni primeri ljudi, ampak tudi ljudi, ki so zgrešili, trpeli, tako ali drugače bili nezvesti. Ampak Bog nikoli ne obupa nad človekom. Gre naprej. Zgodovina odrešenja gre naprej. Rodovnik kaže na to vso realnost človeškega, hkrati pa na veliko upanje, ki prihaja z Jezusom Kristusom in Božjo materjo Marijo.